Okay, gremo malo nazaj k Karlovi namestnici Julijani. Mogoče ne veste, ampak Julijana je svetnica in bivša podžupanja v Kamniku. Tako rekoč je bila desna roka Šarca Rožnatega, se spomnite tega. No in iz Šarclandije te dni prihaja tipična slovenska zdraharska saga. Iz kamniškega Desusa je namreč izstopilo 20 članov, tudi oba Desusova občinska svetnika. Povod pa žaljiva Julijana Bizjak-Mlakar. S svojimi žaljivimi tožbami pa z ležmi, ki jih je trošila po Kamniku. Ja. Kamniški Desus je razpadl in se sprl zaradi Julijane, ki naj bi obrekovala in žalila lokalne člane svoje stranke. Le kaj bi lahko bilo jabolko spora? Kot rečeno, gre za tipično slovensko štalo. Ali je dediščina, parcela ali so pa dolgovi. V vsakem primeru gre za keš. V zgodbo upleten Vinko Polak nam pojasni svojo plat. Za potrebe stranke je iz lastnega žepa založil 120 evrov, 60 so mu jih vrnili, preostanek je Bizjakova samo obljubljala. Ker je bil sklep, da se meni tisti 60 evrov izplača, je ona z blagajne dala meni tisti 60 evrov. To pa bilo vsega konca. Tip nima za bencin za domov. Celotna podružnica velike slovenske stranke v večjem mestu razpada zaradi 60 evrov. Desus je očitno tako obubožena stranka, da ji morajo člani posojati denar. Lej, Karl, če nimate za čevape pa za bidon vina za strankarsk piknik, se ti jaz posodim. Ti mi sam kak lep Instagram story pošel, prav? Se pa tle pojavlja vprašanje, kdo je kriv? Julijana, ki ni vrnila gospodu 60 evrov, tista teta je denar vzela iz blagajne. Sam gospod, ki je nesramno hotel, da se mu vrača dolg, Agata Kristi, pomagi nam. Ko so porasle ambicije župana, tudi na državni ravni, od takrat naprej imamo nenavadno veliko težav znotraj občinske organizacije Desus. Tako je. Za vse težave kamniškega Desusa je kriv Marjan Šarec. Vse, kar se je zgodilo s temi 60 evri, je zrežiral stric iz ozadja Šarec. Je skrbi demerjavca. Stopi doma bos na Lego kocko, proklet Marjan Šarec! Mu nekdo krade parkir plac, kurba Marjan Šarec! Ali pa ne vem, se Špela Pretnar pritožuje zaradi njegovega pralnega stroja pred vhodnim urad. Ja, spet ta Šarec! Lej, Karl, zdaj ful eno brihtno stvar povedal. Če se ti ladja potapla, sta kriva posadka in kapitan, ne pa Galeb, ki te slučajno po glavi serije zrav. Zapišite si to, gospa. To je za banale. In kako na ves ta cirkus odgovarja Herr Šarec? Gospodu Rjavcu bi pa odvrnil, da je mogoče gledal preveč filmov. Kak je po tvoje gledal Rjavec, Marjan? Mogoče samo še 60 evrov? Ali pa Starec Wars Julijana vrača udarec namesto denarja? Ker meni se zdi, da Karl bolj ali manj gleda Kursadžije. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!